Franci Zavrl, tedanji odgovorni urednik Mladine, o tem, zakaj 80-ta sodijo v muzej. 80-ta so bila tako imenovana čebulja leta. Mladina je odstirala plast za plastjo. Od ekologije, štrajkov, mirovništva, tajne policije, emigracije do napadov na JLA. Za čebulo pa velja, bolj jo lupiš, bolj peče. No, kljub uredniške agendi odbiranja tem je Mladina najbolj udarne zgodbe dobila iz okolja. Od Branka Tuca, aktivista novega sindikata v Zenici, do vojakov, ki so gradili Mamulovo vilo. In tisočev drugih. Hvala vam, vsi smo bili Mladina. Smo na Mladini kuhali po kakem posebnem receptu? Ne. Samo zgodbe smo objavljali. Tako kot smo objavljali tudi črnoborzijanski tečaj nemške marke. Poznal ga je vsak kmet, a transparentno ga je objavljala samo Mladina. Naj razložim posebej za mlade na vesti. Ne, takrat nismo imeli mailov. Takrat je vojaški preiskovalni sodnik iz Beograda v uniformi prišel na Mladino težit urednikom. Zamislite si, da bi Krković uletel k severju in ga zasliševal v keramičnih ploščicah. Ja, prav vsi smo bili Mladina. Zato je bila naklada norih 90 tisoč. Brali so nas v partiji, na zapečkih, v vojski in v cerkvah. Nastala je široka fronta, širša od osvobodilne, po mojem. Fronta za svobodo medijev. Miheljak, danes kolumnist Dnevnika, je sodeloval z Janšo. Si lahko mislite? Res velik trenutek v zgodovini naroda. Naredil pa sem kot urednik tudi številne napake. Eno lahko gledate še danes. Nisem takoj objavil fotografije, na kateri takratni udbaš Frumen pelje Janšo na policijo. Zato, prosim vas, ne zamudite priložnosti še vi. Oglejte si legendarne Stojkove fotke v mestnem muzeju, kamor 80-ta tudi sodijo. A to je to. Čudovito. A je ratalo, je bil žebliček na glaviček? Men, so pekle, totalno na glaviček. So pekle oči. Pekle. In je pelo srce, ne? Srce. Za Mladino. Za Mladino. Ajde, gremo.